V prebranih celicah tokrat beremo knjigo Skrivni svet malih zverinic. Profesor dr. Igor Saksida je v tej knjigi zapisal takole. Magična in jako učena formula te knjige je torej prijatelji, prijateljice plus pustolovščina plus smeh plus radovednost plus mikroskop plus učenjak plus povečane svedraste bakterije plus zelenitis plus klop za ušesom je enako bralni žur. Ma čisto res. Poglejmo. Skrivni svet malih zverinic bereva z Doro. Pozdravljena. Meni se je to zdela zgodba o čisto pravem prijateljstvu, o spoštovanju do učenjaka, dedija, pa tudi o vseh vrstah mikroorganizmov. Mimo grede sem se pa naučil še ogromno snovi biologije, ki je v teh časih še kako aktualna. Česa je tebe naučila tale knjiga? Mene je zelo spomnila, kako je v vseh problemih, na katere naletimo, pomembno prijateljstvo, pač vse lahko prebrodimo s tem, pa tudi predstavlja nov način učenja, v bistvu, da domišljijo vključimo zraven, recimo vnukinja Sofija, ko se naučijo o mikrobih pa bacilih, pol sanja o temu in se mi zdi, da se veliko več zapolneš na ta način. Vidim, če si si ti zapomnila vse iz knjige, kaj je najbolj nevarna gozdna zverinica? Bi pričakovala kakšno veliko žival, ampak se izkaže, da je klop. Ja, to je klop. Dim Zupan in Janja Plazar sta avtorja knjige Skrivni svet malih zverinic in Janjo Plazar zdaj le pozdravljava v najini družbi. Živjo, Janja, o kakšnih zverinicah govorimo in kako se lahko pred njimi zaščitimo? Živjo, ja, v knjigi govora o različnih malih zverinicah, vseh takih, ki so premajhne, da bi jih lahko videli s prostimi očmi, predvsem pa o bakterijah in virusih in kako se ljudje proti njim borimo. Proti bakterijam predvsem z antibiotiki, proti virusom pa s cepljenjem in pa predvsem z močnim imunskim sistemom. In pa tudi o takih zelo zanimivih, kot ne pijemo o tem, da so bakterije za nas tudi koristne in da jih vsakem od nas živi kar nekaj kilogramov. Hvala, Janja. Ja, dedi Miha je gotovo glavni junak te pustolovščine. Kako bi ti opisala njegov odnos z vnukinjo Sofijo in z ostalimi otroki? Se mi zdi, da ima z vnukinjo tak zelo poseben odnos. Mi pa všeč, kako tudi vse njene ostale prijatelje sprejme v svojo družbo in jim razloži svoje znanje. Všeč mi pa tudi, kako začnemo v bistvu s tremi prijateljicami, ki pol skozi knjigo sprejmejo v svojo družbo tudi dva prijatelja. Se mi zdi to zelo fino, ker nekako podira stereotipe in normalizira, da smo prijatelji tudi z drugim spolom. Ja, knjiga nas o ogromno rečeh uči na različnih ravneh. Kako si brala tele razlage na koncu? Jaz sem doživel pravo malo razsvetljenje. Bi ti, če bi brala še enkrat, najprej pogledala vse definicije na koncu? Meni, ker sem večino teh izrazov že poznala, je bilo čist v redu, da sem šele na koncu zvedla prave definicije, ampak če bi pa recimo za kakšnega mlajšega priporočala, bi pa rekla, da najprej to na koncu prebere in bi lažje tudi razumel, kaj se dogaja v zgodbi. To je odličen nasvet za vse bodoče bralce. Tole je delo, ki vas bo gotovo potegnilo v svet mikrobov in malih zverinic s humorjem, avanturo in zabavo. Velikokrat so to teme, ki se nam zdijo dolgočasne ali pa bi se jim celo najraje izognili, tale knjiga pa vam odpre nov svet. Hvala, Dora. Sprašujem vas naslednje. Zverine so velike in majhne, včasih premajhne za prosto oko. Kaj smo izvedeli o njih iz prispevka? A. S cepivom se borimo proti bakterijam. B. Proti virusom pomaga močan imunski sistem. C. Človeško telo v osnovi ne vsebuje bakterij. Ali D. Nekateri bacili so tako veliki kot klopi. Obe ekipi sta izbrali odgovor B. Da proti virusom pomaga močan imunski sistem. Slišali smo, da se proti bakterijam borimo z antibiotiki, proti virusom pa s cepivi. Pri tem je najpomembnejši močan imunski sistem. Tako je res pravi odgovor, odgovor B. 5 točk za obe ekipi. Bravo.